Slišiš budnico, vstat bo treba. Slišiš budnico, vstat bo treba. Zdaj smo v zadnji fazi našega projekta, ki smo ga izvajali 15 mesecev. Z naslovom V naravi sem doma. V okviru tega projekta je bilo kar nekaj aktivnosti izvedenih, od posveta v okoljski vzgoji, usposabljanja vodičev, potem imeli smo okoljske dneve, zdaj se pa prav odvija tabor za družine. Je pa namen tega tabora ravno to, približati naravo otrokom, pa hkrati staršem ponuditi ideje, predloge za aktivnosti v naravi. Hitro ven šotora, čevlje imam čist moker, vendar jaz sem skauto. Tam smo jahode nabirali, v gost smo šli, so bili itak otroci čist zadovoljni, čist so not padli, zdaj so na tele gurtne se čist. Tako no, mi smo totalno zadovoljni in ful upamo, da bo še kdaj. Spimo še torov. Pa kaj še? Pa smo šli v gost. Skozi mužu, to je radši naredil kakaljiv. Čembori, po spominu se vrti, pogledaljavo mi pove, da skanstvo je za mi. Na taboru družin je pestro. Drugač, ko smo navajeni na taborih, na primer IV taborih, kaj res vse strogo, red, disciplina, tle si tega ne moramo prevoščati. Otroci so tako radoživi, živahni, vse je dosti bolj sproščeno, res prilagajamo urnik. Dvig zastave, himna zvoka. Tudi recimo naredili vrtiček, pa naredili kogalanco iz naravnih materialov, naredili smo zeliščni čaj, pa namaz. Pa razlišli še različne te okoljske igrice za obživljanje. Ta kočevski rok je povedno fajn, oaza miru in tle sred gozda. Mi je tudi všeč, ko smo ko bi rekel, malo bolj komfortni, kot za svoj čas očeti. Danes je spet lele blanko, vržem vse probleme stran, veselje, delo, igre, smet. Pa so lepe delavnice in moram pohvaliti organizatorje, da so bile res odlične, odlično izvedene. Po spominu se vrtim, pogled daljavo mi pove, da skalstvo je za mi. Pa tudi združijo se veliko, tudi meni všeč, ko so prišli voditelji, da niso več voditelji kot moja družina, da se spet malo vidimo, poselimo. Tudi to je lepo na tem taboru družiti. Najboljši mi pa je, da imam prijatelje in pa se lahko skupaj igramo. Pa, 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 pa,